tam daleć, u globokom oceanu, živela morska deklica. Ime je bilo Ariela. Ko izpolnijo 15 let, morajo vse morske deklice začeti misliti na poroko. Toda Arieli se je motalo po glavi vse kaj drugega. A pričnimo zgodbo na začetku. Bilo je tistega dne, ko so po vodnem kraljestvu vsi pričakovali kralja Tritona. Princeska Ariela, mala morska deklica, naj bi nastopila na koncertu. Imela je namreč najlepši glas v očetovem kraljestvu. Kadar je zapela, so vsi prihiteli k sijajni Tritonovi palači, da bi jo poslušali. Prebivalci oceana so priplavali od vse povsod. Kaj kmalu je bila v veliki dvorani gneča. Nihče ni manjkal, vsi so prišli, vsi razen princeska Ariele. Skriti se moram. Ariela! Nehaj že s tem! Preveč sem utrujen. Ojej, če bi videl, kaj me čaka, si ne bi želel postati njen spremljevalec. Nikakor ne. Ariela, počivati moram. Ariela, počakaj. Rad bi se odpočil. Nihče me ni obvestil, da spada med obveznosti zvornega ljubljenčka toliko plavanja. Saj me v kap. Fabi, kako sem srečna. Kmalu bom izpolnila 15 let. Razumeš, kaj to pomeni? Smela bom zaplavati na gornji svet. Končno bom videla sonce, oblake. Kako sem nestrpna. Toliko sem slišala o gornjem svetu, da komaj čakam na ta dan. Fabi. Jaz samo vem, da sem dobil žur na desni plavuti. Ne morem verjeti, da moram v tej službi toliko plavati. Fabi, sploh me ne poslušaš. Kakšen prijatelj pa si? Ja, saj te. Hočeš tja gor, kot vedno. Nič novega. Saj vsak dan govoriš o tem. Fabi, tako si želim na površje, da bi končno videla plavo nebo, slišala človeški glas, začutila vonj cvetlic. Ariela, gornji svet je poln hudobnih in grdih bitij. Tvoje oči nas stalno opozarjajo in svari pred njimi. Ne hodi tja, nevarno je. Res ne razumem, kako je mogoče, da bi bil svet, od koder prihajajo tako lepe stvari, tako slab in nevaren. Vse imam tu, kar želel bi si kdo. Vsaka sirena mi to zavida. Zakladi biser in vse zlato in srebro. Glej naokrog, vsega dovolj. Kaj mi še manjka, se sprašuješ? Vsega preveč in odveč, le kaj je z njo? A na površje si želim spoznati sonce in obzorja. Na gornji svet vleče me tja moje srce. Rada spoznala bi gornji svet, rada prosto med ljudmi hodila in prvič z nogami bi naredila korak. Brez pravih nog se ne daj drugam, nujno jih rabiš za te plesanje. Brez plavuti in škrg bi dihala zrak. Tam gori hodijo in srečni se sprehajajo po soncu. Žarke poznam, hočem drugam, na
Libre sala, vino cinta. Sa imam tu carcele visiglo, saca sirena mitosa vida, zakladi biserin se zlato in srebro. A na površje si želim spoznati sonce in obzorja, na gornji svet vleče me tja, moje srce. Ariela, Moje srce. nehaj že s tem. Moje srce. Moje srce, ti si tu doma, tukaj te imamo vsi radi. Nehaj, tiho, tišina sem rekel, vi tudi. Ariela, poslušaj. Ariela, poslušaj, človekov svet je smešnjava. Življenje pod morjem je veliko lepše kot vse, kar imajo tam gor. Le kaj siliš na površje, le kaj vlečete tako? Le kaj me vedno sprašuješ, kaj privlečite tako? Poglej svet okoli sebe, pelje se na morskem dnu, krasote da si iz sebe, saj lepše dobiš v snu. Na dnu morja, draga, lepo je tam, kjer mokro je moja verja. Tam, kjer na suhem se gara, mojo plavuti ti kapja. Tu vsaka riba plava, uživa na dnu morja. Me ribe tu smo vesele, svobodno me plavamo. Tam gori so pa nesrečni, v ječah bivajo. Otrokom so tam za igračo, v akvariju samevajo. V neznostem dolgočasju jim dnevi minevajo. Na dnu morja, tu si vesela naša sirena, tu se nasi. Vedna nestrpna si zelo in rada vidna bi ne bo. Meni verjemi, da je najlepše na dnu morja. Na dnu morja, tu si vesela naša sirena, tu srečna si. Vedna nestrpna si zelo in rada vidna bi ne bo. Meni verjemi, da je najlepše na dnu morja. Na
Ne izdajte me, pokukala bom malo na gornji svet. Rada bi ujela še zadnje sončne žarke. Kaj pa vi tukaj? Ali vam je dolg čas? Kaj? Zastavila vam bom uganko. Le kaj počneš školjka, ki se na dnu morja tišči? In kaj morski ježek, ki zagleda otroka stori? In kaj ribice storijo, ko ribiči mreže zavihtijo? In kaj pravi morje, ko skale skočim na glavo? Hvala lepa. Na gornjem svetu sem. Kako lepe so zvezde in luna na nebu. Ariela, tu si, ali si ponorela? Poglej, kaj pa je to? Ne vem, ampak jaz raje grem. Tiho vodi, pojdimo pogledat. Ah, ta predrzna mladina. Biti človek, ali ni lep? Meni se sploh ne zdi lep. Zdaj pa morava iti, Ariela. Zamudila bo koncert in Sebastian bo zelo hud, če te ne bo. Zdaj, ko sem že tu, hočem vse videti. Ja, saj sem se bal, da bom to slišal. Fabi, poglej! Prižgite luči, zabava se bo skoraj začela. Res, lepot kapitana je priredil zabavo. A kako je izvedel, da je danes moj rojstni dan? Priznati moram, da imam jaz prstno vmes, vaša visokost. Lahko bi si mislil. Ali ti ne bi bilo žal, če se danes ne bi nič posebnega zgodilo? O, glej, Fritz, ali si videl to? Nekaj tam zunaj v vodi. O, nazaj, sovražnik! Pusti mojega princa pri miru, pusti ga! Najprej boš moral opraviti z mano. Dovolj neumnosti. Saj ni nikjer nobenih sovražnikov. Dobro, mislil sem. Ampak res sem videl nekaj tam zunaj v vodi. To ni mogoče, vaše veličanstvo. Oprostite, vaše veličanstvo. No, pa pojdiva. Ne smeva pustiti, da naju kapitan čaka. Ja, vaše veličanstvo. Še nikoli nisem videla tako čudovitega bitja. Ta kosmata reč se ti zdi čudovito bitje. Saj ni tako kosmat. Princ Erik, v imenu posadke pa mi srca voščimo vse najboljše za rojstni dan.
Kapitan, kako naj se vam zahvalim za voščilo? Tega rojstnega dne ne bom nikoli pozabil. No, besedica ali dve kralju za ladjo na mesto te razbitine imam čisto zadovoljen. Oče, že grem. Najboljše, Erik. Hvala, oče. Erik, Ne začenjaj. Ne pravi mi, da si hud, ker se nisem zaljubil kraljičino Maksimo. saj nisem edini. Vse kraljestvo želi, da bi se poročil z deklico tvojih sanj. Nekje mora biti, samo najti jo še moram. Mogoče pa nisi zadosti iskal. Verjemi, vedel bom, ko jo najdem. Čutil bom, kot da bi nekaj treščilo, kot strela. Kaj pa je to? Slabo vreme se bliža, slabo vsak čas pričelo deževati. Dovolj, fantje, zabava je konec, očitno se bo zdaj zabavalo morje. Pustite jadra! Ne spustite Carmila, ne spustite Carmila! Držite se, še lahko zmagamo, še lahko zmagamo! Če se pa bojijo, saj to je vendar zabavno. Juhu! Fabi, poglej, kako se penijo valovi. Samo te vleče gor, dol, sem, tja. Pojdite stran, v čovne, brodoljo! Nekaj je narobe, princ je v nevarnosti. Princ, kje si? Princ! Našla sem ga! Drži se me, ne bom te izpustila. Zdaj si na varnem, rešila te bom. Ne skrbi več, pripeljala sem te. Sanjam, morsko deklico sem videl. Sanjam. Počivaj, ljubi moj princ, počivaj. Živ si, princ moj, že od daleč si se mi zdel tako lep. Sedaj se mi zdi še lepši. Tu bi ostala s teboj in te varovala. Toda kako bi s svojimi plavutmi ostala na tvojem svetu? Kaj bi dala, da bi bila človeška in ne morska deklica? Ljubi moj, sladko spi, večno bit občudovala, tu pod soncem s tabo bi ostala njegova leta. Ljubi moj, sladko spi, rojno bi o mene sanjal jasno. Si zapomni mirno, zdaj počivaj, sladko spi. Vrnila se bom, moj princ, rada bi te videla srečnega in se s teboj smejala. Rada bi spoznala tvoje oči, tvoj pogled. Vem, da me poslušaš. Vem, da ne boš pozabil mojih besed, mojega glasu. Erik! Nekdo prihaja, skriti se moram. Erik, nikoli te ne bom pozabila, obljubim. Nekoč se bom vrnila in te poiskala. Zdaj pa počivaj, ljubi moj princ. Počivaj.
Pошли! Kaj je bilo treba tega praznovanja narediti? Saj pravim, mladina vžija v tem, da se izpostavlja nevarnosti. V naših časih se to ni dogajalo. Praznovali smo lepo na dvoru, brez nevihte, brez valov. Prelepa deklica me je rešila in je pela. Njeno petje je bilo kot balzam v mojih ušesih. Alga imaš v ušesih, preveč slane vode si popil. Gleda se ti, pojdimo domov. Pa tako lep glas. Jo, še psihologa bo moral peljati. Pa tako lepo me je pogledala. To pa že slabo kaže. Pobožala me je. Še tega nam je manjkalo. Triton ne sme zvedeti za to. Pozabimo na to nezgodo. To se ni nikoli pripetilo. Vi niste ničesar videli. Jaz tudi ne. Vi ne boste nikomur povedali. Jaz tudi ne. Saj to ni nobena laž. Za Ljubimir. Vrniti se moram. Tu pod soncem je moj prostor na svetu. Ariela, pojdimo domov. Spoštovano občinstvo, zbrali smo se na tem našem morskem dvoru z namenom, da preživimo lep muzikalni večer. Kot vsako leto bomo deležni visoko kvalificiranega petja kraljevih hčera, ki nas bodo znova presenetile z novimi skladbami. Spremljal jih bo s svojim orkestrom svetovno znan dvorni skladatelj Ignacij Anastasij Krustacij Sebastian, za katerega prosim močan aplavz. Valimo, noći dan, noći dan, noći dan. Valimo, noći dan, violino zove do braka. Valimo, noći dan, noći dan, noći dan. Valimo, noći dan, violino zove do braka. Valimo, noći dan, noći dan, noći dan. Valimo, noći dan, cielo fuori do braka. Valimo, noći dan, noći dan, noći dan. Valimo, noći dan, dobro razno fuori do braka. Valimo, noći dan, noći dan, noći dan. Valimo, noći dan, godalla fuori do braka.
Zakonec, prosim, cenjene poslušalce, naj ugasnejo mobilne telefone, školke prosimo, naj ne šklopotajo in ostale naj mirujejo s plavutmi, da ne bi motile vodne akustike. Hvala lepa. Sedaj pa sprejmimo kralja stoje. Prosim, ustanite, prosim. Z vami njegovo kraljevo veličanstvo, kralj Triton! Pozdravljeni, prozvišeni, mogočni kralj Triton, uklanja se in te slavi repatni morski dvor. Pozdravljeni, prozvišeni, mogočni kralj Triton, uklanja se in te slavi repatni morski dvor. Kralj Triton, naš oče je naš kralj in naš gospod. Hej, hej! Pozdravljeni, prozvišeni, mogočni kralj Triton, uklanja se in te slavi repatni morski dvor. Pozdravljeni, prozvišeni, mogočni kralj Triton, uklanja se in te slavi repatni morski dvor. Kralj Triton, kralj Triton, kralj Triton, mogočni kralj Triton. Hej! Joj, kako sem nestrpen. Celo leto že čakam na to predstavo. Juhuhu, vaše veličanstvo, ne morete si predstavljati, to bo kolosalno. Vaše hčerke bodo bombonček, še posebno Ariela. Ja, med vsemi sirenami ima ona najlepši glas. Če bi vsaj kdaj prišla na vaje. Morskimi konički, srce sanari, šem sem zaljubljena, romantična tako. Ljuba, radovedna in nemirna sestra je. Da naenkrat se strena še ni, tja na površje ona se nam izgubi. Čakamo jo dolgo, da postane mrak, a kdo jo vole krega, vsaj jo ima vsakrat. Vedno se ponavlja, na cedilu nas pusti. Najlepša
Po ishtite jo, im privedite jo, pred moj prestol! Ariele ne najdem, vaše veličanstvo. Dovolj! Jesem sem, kolikor me je volja, zakaj pa ne bi bil? Saj se bo kmalu vrnila. Kmalu, celo noč je ni bilo. Kapitan Hovodnica sporoča, vaše veličanstvo. Pa poslušajmo poročilo, kapitan. Moja izvidniška patrulja, vaše veličanstvo, mi sporoča, da ni sledov princeske Ariele. Torej iščite dalje, preiščite vsako pedmorja, ovrnite vse školjke in polže, prevrskajte med koral in morsko travo. Naj nihče ne počiva, dokler se ne vrne zdrava in čila. Da, vaše veličanstvo. Zdravo, oče, žal mi je, da sem tako pozna. Kaj? Ven, vsi ven! Ti ne, Ariela! Saj res ne vem, kaj naj naredim s teboj. Oprosti, pozabila sem. Zaradi tvoje malomarnosti In tvoje nepremišljenosti je bilo praznovanje uničeno. Sploh ni bilo praznovanja. Ta koncert naj bi bil vrhunec moje ugledne kariere. Zaradi tebe sem pa zdaj za vse kraljestvo norček. čakam na tvoje poročilo. Kje si bila? Tu in tam. Tu in tam? Bila si na gornjem svetu, kaj ne? Saj se nam ni nič zgodilo. Ariela, kolikokrat ti moram povedati? Lahko bi te bil kateri od barbarov, kak človek. Niso barbari, so. Nevarni, misliš, da bi bil vesel, če bi videl mojo najljubšo hčer ujeto v zanko? Imam že 15 let, nisem več otrok. Ne upina me, deklica. Dokler boš živela v mojem oceanu, boš spoštovala moja pravila. Če bi mi dovolil biti O razložila. tej zadevi se ne govori več. Nočem nikdar več slišati, da si šla na površino. Ali je jasno? Mladina, mislili si, da vse vedo. Ponudiš jim klešče, pa te zgrabijo za oklep. Misliš, da sem bil prestrog do nje? Sploh ne. Če bi bila Ariela moja hčerka, bi jo že naučil, kdo tu komandira. Nobenih sprehodov na površino. Ne, strogo bi pazil na njo. Čisto prav imaš. Seveda imam prav. Neprestano je treba paziti na njo. Neprestano. Potrebuje nekoga, da bi bil stalno za njo in pazil, da ne zaide v težave. Ves čas. In ti si idealen rak za to delo. Le kako sem zašel v to zadevo. Jaz bi vendar moral komponirati simfonije, ne pa loviti trdoglavi dekeljce. Babi, spet moram videti mojega princa. Nikar mi ne začenjaj spet s tem princem. Ampak jaz moram na površino. Najti moram svojega princa. Ko sem ga rešila iz morja, sem obljubila, da jo bom poiskala. Lahko bi te kdo slišal. Nihče ne sme zvedeti, da si ga rešila, ko si je potopila ladja. Tvoj oče bi bil jezen, če bi to zvedel. Ampak jaz ga ljubim, razumeš? In zakaj pri 7 morjih hočeš biti zima in imeti tiste noge? Jaz jih ne bi zamenjal za rep. Ti ne razumeš, kaj pomeni biti zaljubljen. 300 vodičastih ježev, kaj pa je to? Ah, saj si ti, rak ragasti,
Kaj më strashish? Ali si prisluškoval, to ni lepo. Ali si kaj slišal? Koliko si slišal? Še preveč sem slišal. 300 koralov, zdaj smo pa tam. Prosim, Sebastian, ne izdaj me, ne pravi mojemu očetu o tem. Le kako ne mu ne povem, saj sta čisto ponorila. Prosim, Sebastian, saj si moj prijatelj. Vem, da lahko vate zaupam. Saj lahko, kaj ne? Sedaj sem pa res pogubljen. Ariela, dragica, kaj se z njo dogaja zadnje čase? Oh, dober dan! In zdaj, ali jo luna nosi? Tokrat jo je pa močno zavelo. Kaj? Le kaj je? Kaj ti ni jasno? Zaljubljena je! Ariela? Zaljubljena? Ljubi me, ne ljubi me, ljubi me, ja, vedela sem. Do zdaj je vse v redu. Dvomim, da bi kralj kaj vedel, pa ne bo mogoče te skrivnosti hraniti veliko časa. Da ja ne bo kdo od vas zinil besedice, kralj ne sme tega izvedeti. Sebastian, povsod sem te iskal, prinašal nujna sporočila od kralja. Od kralja? Takoj ti želi videti, gre za Arielo. Zvedel je. Le kdo je srečni fant? Vstopi, Sebastian. Ne smem postati nervozen. Ohraniti moram mir. Povejte. Sebastian, uskrbi sem zaradi Ariele. Ali nisi opazil, da se zadnje čase nekam čudno obnaša? Čudno? Sem pa tja hodi, sanjari, sama prepeva. Ali nisi opazil? Sebastian? Vem, da mi nekaj skrivaš. Skrivam? Nekaj o Arieli. O Arieli? Zaljubljena. Aj, hotel sem jo ustaviti, pa me ni ubogala. Rekel sem mi, naj se oddali od ljudi. Od ljudi? Kakšnih ljudi? Ljudi? Kdo je govoril o ljudeh? Pokliči Arielo, takoj. Takoj, vaše veličanstvo. Oče? Mislim, da sem razumen kralj. Postavljam pravila in pričakujem, da jih drugi spoštujejo. Ampak oče? Ali je res, da si rešila človeku življenje? Morala sem. Vsak strik med našim kraljestvom in med ljudmi je prepovedan. To ti že veš, Ariela, vsi vedo. Umrl bi bil, če mu ne bi pomagala. En človek manj, ena skrb manj za nas. Ti ga ne poznaš. Ne, saj mi ni potreba. Vsi ljudje so enaki. Nimajo koščic, pa ribe jedo. Ampak jaz ga ljubim. Kaj? Ali si o pamet? On je človek, ti si sirena. Vse eno mi je. Hočeš ali ne, ubogala me boš. Zaprta boš v sobo sama, da boš razmislila, kaj si storila in da ti bo šel princ iz glave. Deklica tako je lepa. Ima pa res veliko težavo.
Ach, će bile lahko pomagale. Strupeni meduzi sva, hudova in grdova. Ne boj se, zastopava nekoga, ki ti lahko pomaga. Tvoje sanje lahko resniči. Pomisli. On In ti. Skupaj, za vselej. Ne razumem. Urša ima velikansko moč. Morska čarovnica, ne bi mogla. Ne, pojdite stran, pustite me samo. če tako želiš. Samo na svet sva ti želeli dati. Poslušajte. Prosim. Uboga Ariela. Ariela, kam greš? Kaj se združi s tema nagnusnima bitjama? Grem kurši. Nikar, hudobno je. Pa povej očetu, dober si za take posle. Pojdimo, hitro. Tukaj si zato, ker si se zaljubila v človeško bitje, v tistega princa. Saj te razumem, lep je. Da dosežeš to, kar želiš, se boš pa morala spremeniti v človeško bitje, draga moja ribica. A bi vi lahko to dosegli? Seveda, sladka deklica, to je moje delo, zato živim, da pomagam nesrečnim dušicam, takim kot si ti, samim in žalostnim. Taka bo najina pogodba. Pripravila bom čudežno pijačo, ki te bo za 3 dni spremenila v človeško bitje. Ali razumeš? Samo za 3 dni. Ne pozabi tega, zelo važno je. Predno bo 3. dan sonce zašlo, boš morala doseči, da se princ zaljubi vate in te poljubi. Vendar ne kar tako, poljubiti te mora s resnično ljubeznjo. Če te poljubi pred večerom 3. dne, boš ostala človek za vedno. Če pa ne, bo spet riba. Moja volja. Ne, Ariela, nikar. Ali sprejmeš, ljubica?
Če se spremenim v človeško bitje, ne bom nikoli več videla svojega očeta in svojih sestric. Tako je, imela pa svojega princa. Težko se je odločati v življenju, kaj ne? Še o eni mali zadevici se morava pogovoriti. Kako mi boš plačala? Ne moremo prejemati, ne da bi plačali za meno. Vendar jaz nimam ničesar, kar bi... Ne zahtevam veliko, samo eno majhno stvarco, ki je ne boš pogrešala. Hočem tvoj glas. Moj glas? Ne boš več mogla govoriti, ne boš mogla peti. Toda kako naj očaram princa Erika, če ne bom mogla govoriti? Saj to ni važno, če si srečna. Ne pozabi, da je tvoja lepota dovolj. Saj fantom ne všeč, da jim govoriš. Tam gori je bolje, da deklice ne govorijo. Hitro odloči, kaj boš naredila. Nimam časa. Samo reci, če hočeš preklicati kupčijo. Ne, Erika ljubim, zato pač nimam izbire. Sprejmem to plačilo. Torej je kupčija sklenjena. Daj mi svoj glas. Ga že imam. Sedaj pa moraš podpisati pogodbo. Podpiši. Kako je naumna. Pametno dekle. Sedaj se spravimo na delo. Stojiš na teh golih človeških nogah, blakala. Le kje so tvoje lepe zelene luskince? Saj to je prava katastrofa. Le kaj bo rekel tvoj oče? Tako ponosen je bil na nje. Sem je pravil, da si jih podedovala po njegovi mami. Joj, to bo jezen. Že vem, kaj se bo zgodilo. Zakričal bo. Zakričal bo, obglavite raka. Ja, to bo kazal. Jaz bom vsega kriv. Takoj moram domov. Pravzaprav sploh ne vem, kaj še delam tu. Nehaj stresati z glavo. S svojim moledovanjem ne boš ničesar dosegla. Morda pa je še čas. Prepričati mora bohobotnico Uršo, naj ti vrne glas in gremo takoj domov. Tam boš spet riba med ribami in boš do konca svojega življenja nesrečna in žalostna. No, nehaj jokati, že dobro, že dobro. Pomagal ti bom poiskati tega tvojega princa. Oh, ti zlomek, govezdaljasto. Vse to je pa samo zato, ker ne znam držati jezika za zobmi. Joj, nekdo prihaja, pridi, Fabi, skriva se.
Dobar dan. Nekam znana se mi zdiš. Se poznava? Vedel sem. Mislim, da sem te videl v sanjah. Ali sem bil zbojen? Ne, sanjal sem. Kako ti je ime? Ne boj se, govori. Kaj ti je? Ali si nema? Potem se pa motim. Deklica mojih sanj je čudovito lepo pela. Kaj se ti zgodilo, da si jo ne mere? Se ti kaj hudega zgodilo? Umiri se, pomagal ti bom. Ne skrbi, peljal te bom v moj grad. Tam si boš opomogla. Na, sedaj pa imava. Kaj pa zdaj? Ja, nič, za njo morava, ne smemo je pustiti same. Joj, gotovo so že pazili, da nas ni. Triton je najbrž sklical vojaški posvet in poslali bodo izvidniško patruljo, da nas poišče. Nočem niti pomisliti, kaj bo, ko nas bodo našli. Erik, misli vendar z glavo. Ta deklica je samo v tvoji domišljiji. Pomisli, deklice navadno ne rešujejo princev. Princi rešujejo deklice. Verjemi, ta je bila resnična. Našel jo bom in se poročil z njo, pa če tu jo moram iskati do konca svojega življenja. Poglej, kdo je tu. Medve sva že opravili, razkazala sem ji njeno sobano. Erik, pokaži svojimi nemi prijateljci naš plemeniti rodovnik in slike našega pradeda, ustanovitelja naše kraljevske dinastije. Ali bi te zanimalo? No, pa pojdiva. Jutri pa predno odide, saj odhajaš jutri, kaj ne? In pa razkaži naše kraljestvo. Ja, oče. Saj je ljubko dekle, ampak zgleda, da je Eriku vsak dan bolj pri srcu. Navadno dekle je. In že govoriti ne more. Saj ne misli, da bi se Erik poročil z njo. Prijazen je. Naj bo. Vseeno pa se bom bolje počutila, če se bo poročil iz katero kraljevske krvi. Princ je, spodobi se, da se poroči s princesko. Ohraniti moramo čisto kri. Kako ga odvrneva od te navadne punce? Že vem, prirediti mora ples in povabiti najlepše in najplemenitejše deklice kraljestva. Pozaviti mora na neumnosti. Pomisli, najprej deklica z brodoloma. Sanje, potem to nemo dekle, neumnost, razveseliti se mora. O toliki lepoti si je gotovo izbral dekle, ki jo primerno zanj. Danes sem genijalen, danes sem izredno bister. Jutri to mora Erik poljubiti. Izmisliva si načrt, kako bova to izpeljala. Jutri, ko te bo Erik peljal na sprehod in ti razkazoval kraljestvo, se boš lepo nališpala in sfrizirala. Povesila boš trepalnice tako in našobila boš usence tako. Ti šment, kar šleje, človek,
To se pravi rak. I hoće pomagat, ona podide. Kar tako, pa nič, lahko noč. Jo je že poljubil? Ne, še ne. Radu se vse pripravlja za ples, saj moraš spremila, kaj ne? Sta že prebila led? Ne, zgleda še ne. Joj, kako je ta mladina počasna. Pri nas je včasih, ko No, umakni se da on kaj videl. Nic se še ne dogaja. Samo še en dan nam prostane in niti najmanjšega poljubčka ji se ni dal. Moje potrpljenje je že pri koncu. Okrog sebe imam same materije. Če hočeš, da je stvar dobro narejena, jo moraš narediti kar sam. Prvo je treba vdihniti ljubezen. Tolkala, godala, gobila, veselilo. Tam sedi, gledate in se smeji. Rekla ni besede še, privlači močno te. Sam ne veš, da kaj se želja ti zbudi, da jo poljubiš zdaj. Jo res ljubiš, če jo ljubiš, jo poglej. Poglej jo in videl boš, korajžno približaj se. Besede so odveč, prav zares odveč, sedaj poljubijo. Zapojte z mano! Šalalalala, je to, da je poljubil njih in je tudi nebo. Šalalalala, je, kako je to hudo, ker jo izgubil Bog. Kako ti je ime? Daj, uganem. Ime ti je Micka? Ne, mogoče Špela. Frančka? Ariela, ime je Ariela. Ariela? Kako lepo ime. Čas napočil je, jutri že prepozno bo. Tu na čolnu je lepo, trenutek je prav za to. Nič mi rekla še, ti tudi ne bo, če ne poljubiš je. Šalalalala, ne pomi več, ne izogibaj se, sedaj poljubijo. Šalalalala, poslušaj me, da jo pogumi se, sedaj poljubijo. Šalalalala, ne pomi več, ne izogibaj se, sedaj poljubijo. Šalalalala, poslušaj me, da jo pogumi se, sedaj poljubijo. Poljubijo, poljubijo, poljubijo. Pri
Divim se, te že držim. Lepo, fanta? Blizu je bila, preblizu. Tako spolzka je. Boljše je, kot sem mislila. Če gre tako naprej, bo fanta poljubila še pred večerom. Čas je, da už kaj naredi. Ariela bo moja. Triton se bo zbijal od bolečine, kot gosenica na trnku. In princ bo moj. Prikazala se bom na plesu in podlegla bo mojim nevirnim silam. Zaljubil se bo vame. Arieli bo minil rok, sonce bo zašlo in Ariela bo uničena. Zavladala bom nad vsemi. Vi pa, da mi ne boste odprli ust, če ne vas bom pohrustala. Boste že videli, princ bo moj. Zdaj pa, hitro na delo. Bezue, pomagajte mi. Ojej, kraljica sta že tu. Skriti se moram. Naj prične ples.
Anđeli svojo zaročenko. Še danes se hočem poročiti z njo. Erik, ali si prepričan? Ja. Ja, prepričan, to je plemenita nevesta. No, kakor veš, če je plemenitega rodu, veseli me, da si se odločil in pozdravil na mladostne muhe. Ariela, ujemi! Ariela, si ti? Si bila ti ves ta čas? Hotela sem ti razložiti. je. Svobodni smo. Hobotnica Urša je mrtva. Hobotnica Urša uničena je. Ljubezen jo prevara je. Vidom spet nadal bo, morskega nad prido naš kraj. Sanjala sem o svojem princu in o tem, kako bi prišla na površje. Človeška deklica sem želela postati, dobiti noge in dihati sveži zrak pod soncem. Sanje so le sanje ostale, kar želela sem tako, tam pod soncem bi živela, a sirena ostala bo. Zdrav sem jo po svetu, premostil težave vse,
slično jo ljubi. Ajde, Sebastian. Dobro, kot sem vedno jaz pravil, vaše veličanstvo, otroci morajo izbirati pot v svojem življenju. Ti si mi to vedno pravil. Ja, no, tako, približno. Pomni, Sebastian, čeprav je moralo premostiti mnogo težav, ljubezen končno zmaga. Erik!
Ariela, poslušaj me, človekov svet je zmešnjava. Življenje pod morjem je lepše kot vse, kar imajo tam gor. Vse alge so bolj zelene, če sosed jih je gojil. Ribaka na kopno žene, a s tem bo hudo zgrešil. Poglej svet okoli sebe, prelest je na morskem dnu. Krasote, da si iz sebe, saj lepše dobiš le v snu. Na dnu morja, na dnu morja, draga, lepo je tam, kjer mokruje moja velja. Gori na suhem se gara, znoj od plavuti ti kaplja. Tu vsaka riba plava, uživa na dnu morja. Na mokrem je riba srečna, ko val z njo se poigra. Na kopnem pa je nesrečna, v akvariju dom ima. Za steklom ji sreča sije, lahko gre z dežja pod kap. Če lakota šefa zvije, na krožniku ponjapnja. Na dnu morja, na dnu morja, ribne soli odsprejo, dušijo jih na brodet. Človek za ulonec naslovi, trnek na dnu nam ne grozi. Tu je milina, sveža modrina na dnu morja, na dnu morja. Sladko živi se, vsakdo vrti se, kakor pa zna. Raža je seter ali kit, urno kot veter se vrti. Duša prepeva, ritem odmeva na dnu morja. Piškur na mehur in sompom, patron je guljana pasta, oster je glas, predvsem klaveci, barbon, saksofon, znamrena dur in mol. Ko raža igra, se struna juda, postel reže rok, slanik pa v poskok, je losos solist in svetec basist, glavoč pa gre na moč. Sardina v ritmu begina, poje igra. Kaj bi na kopnem sred kamna, tu rakov vam orkester igra. Vsaka orada, jazz ima rada na dnu morja. Polžin ušata, svingovska brata na dnu morja. Rak in ovčica, brat in sestrica, vedno je vroča, voda pekoča, ja kakšna sreča, v mivki se veča na dnu morja.